kako bi temu najkrajše rekli. No. Bil sem prikladna tarča. Ne? To je bil po mojem glavni razlog za mojo aretacijo. Ne? Zdaj se je veliko tega našlo tudi po arhivih, ne? Še posebej tista tatenska zgodba je zanimiva. Mislim, na magnetogram predavanja, ki ste ga imela Tomaš Ertl pa Milan Kučan Tacno. Nekaj mesecev pred našo aretacijo. No, iz tistega magnetograma se vidi, ne? Kaj se je pripravljalo in zakaj se je šlo v ta proces. Ne? To ni bilo kar nekaj, kar se je spomnil nek lokalni urbovc ali pa še futbe na državni ravni. To je bila akcija, ki je bila pač skrbno načrtovana in je bila celotna slovenska politika vključena v to. Želeli so pa ubiti dve muhi na en mah. Ne? Po eni strani dokazati Beogradu, da ne, v Sloveniji, kot so se tudi hvalili tacno, izvajajo enako rigorozne ali pa še bolj rigorozne ukrepe proti kritikom režima. Po drugi strani so pa hoteli zastrašiti takrat nastajajočo opozicijo. Ne? To je bilo že v času po izidu 57. številke Nove revije, po nastanku, ne, Slovenske kmečke zveze. Skratka, bilo je to, kot so takrat rekli, ko je bil čas na prelomnici. Ne? In Ertl je takrat v Beogradu dejal, da če se zdaj tega gibanja v Sloveniji ne zaustavi, ne, potem bo zmagalo, oziroma bo prevladalo. In bil požar po celi Jugoslaviji, ne, ko so nekateri Slovenije strašili v Beogradu, kaj bi se lahko zgodilo kot posledica, če se v Sloveniji stvari odpeljejo predaleč. Ne. In ko so vse te tajne preiskave niso izvajali samo pri meni ali pa pri teh, ki smo bili kasneje aretirani in sojeni, tudi pri drugih, ne, tudi veliko avtorjev, 57. številke Nove revije, imelo hišne preiskave in tako naprej. Jaz sem bil prikladna tarča zato, ker sem pisal o vojaških zadevah. Ne. Jaz sem bil takrat kolumnist v takratni Mladini, ki je bila nekaj druzga, kot je pač danes. In to je po eni strani najbolj motilo nekatere kroge v Beogradu, ker armada je bila nedotakljiva. Tudi v Sloveniji je bilo zelo malo ljudi, ki so si upali o tem, kaj napisati. Tudi mene so svarili, ne, se spomnim, nekaterih znanih imeni in obrazu, ne bom zdaj navajal, ko so mi rekli. To je pa Rubikon, ne? Lahko kritiziraš tudi partijo, vojske pa ne smeš, ker to je pa nedotakljivo, ne? še od tita naprej. No in seveda so potem povezali to moje pisanje, tisti dokument, ki ga je Bošnjak prinesel iz kasarne na uredništvo Mladine in sam pravni red, ki je takrat zagotavljal, da lahko nekoga, ki pade pod jurisdikcijo vojnega sodstva, ne sodiš na tajnem procesu, brez odvetnika, brez navzočnosti javnosti, skratka, brez pravil, ne, pravzaprav. Ne. Vojaško sodstvo je takrat v Jugoslaviji funkcioniralo brez pravil. In jaz sem bil že enkrat prej, so me dali postopek zaradi tega članka leta 85. Vendar so takrat kriminalizirali tisto moje dejanje na podlagi civilnega kazenskega zakonika, oziroma kazenskega zakonika, ki je določil, da se pač, ne, kaj so že takrat rekli, sramotenje države, kaj, se preganja z civilnim sodstvom, ne, ker pač na civilnih sodiščih takrat že niso mogli uprizarjati tajnega sojenja, ne, da bi se razvedlo, je tisto potem padlo, ne, ko je prišlo. Tako da pa čez tri leta so izbrali drugo varianto, ki bi delovala absolutno. Stvar je bila, ni bila slabo zamišljena, bila je zelo dobro zamišljena in bi tudi delovala, če ne bi prišlo do tega revolta, če ne bi ljudje prišli na ulice, če ne bi pač Bavčar organiziral odbor za varstvo človekovih pravic in če
ta skupina ne bi bila množično podprta. Sam sem bil v odboru, ne, tako da veš, kako je to zraslo. Jaz sem potem za nazaj bral, kaj ste počeli. Žal me ni bilo zdravno. Si računal, da se bo iz tega razvilo kaj drugega? Ker mrsikdo je počakal, da bo iz tega zrasla na močna pobuda oziroma politično gibanje. No, jaz najprej v zaporu nisem niti vedel, kaj se dogaja. Ne. Nismo bili v totalni izolaciji, niti nismo vedeli, kdo je še zaprt. Ne. Jaz sem razmišljal, ali sem bil jaz pač eden od mnogih, ki je bil aretiran, ne. Ali jih je še 50, 100. Nisem niti vedel. Bošne recimo, niti poznal nisem, nikoli osebno nisem srečal. Davida Tasiča sem poznal bolj bežno. Tudi meni ni David Tasič prinesel tistega dokumenta. Potem so sodni izvedenci sicer ugotovili, da mi je to prinesel Tasič, ne, da je njegov rokopis na tiste ovojnici že prav ni bil. Tudi za flomaster so ugotovili, da je ravno moj, čeprav tudi ni bil. Ne. In to ne vojaški sodni izvedenci, ampak civilni. Nekateri so še vedno zelo aktivni, ne. Danes sem videl. Vidim ista imena. Še vedno. Vidim ravno to, kar jamen kot takrat. Ampak tiste prve dni, tedne, dva, tri tedne, skratka nisem vedel, kaj se dogaja. Tu nisem predstavljal, da je lahko takšna reakcija zunaj. Zdaj potem, ko so nas bili na Roški in ko smo pač slišali, kaj se dogaja, videti tega nismo, pa se mi je zdelo, da ja, ne, da pa iz tega mora biti nekaj več. Ne. In potem, ko sem prišel ven, ko se je v odboru pol leta debatiralo o tem, ali nastane iz tega nekaj več, ali ne, bilo to zame razočarano. Danes, ko se mi je zdelo, da se izdaja neka pričakovanja, ne, ki so jih ljudje vložili v to. Kako pa odgovarjaš tistim, ki jih zanima, kaj bi bilo z Janezom Janše, če se mu to ne bi zgodilo? No, če ne bilo tega revolta zunaj, bi no, mislim, bili obsojeni na 15 let. Ne? Ker meni so prvi dan, ko sem prišel v zapor, povedali, kakšno kazen bom dobil. Se rekli, soj ne bo, ampak to ti ne pričakuj, kaj veliko od tega. Ne? Tako da. V zaporu si... E, ti si mislil vprašati, kaj če... Politično, mislim, ja. Dobro, ti bi so zmeraj nesrečni, ampak me zanima, ne. Kaj rečeš k temu. Jaz takrat nisem razmišljal o politike, sem imel politike po tistem dogodku oziroma tisti čistki v mladinski organizaciji. Dovolil sem se takrat ukvarjal z računalništvom. Jaz sem takrat pozabil na obramboslovje razno. Članko sem pisal, sem bar za računalništvo, resno sem tudi. A si takrat računal, da z SMS lahko opravi nek preboj? Nekaj časa je kazalo na to? Ne, jaz na to nisem računal, ker sem videl, kako se je končalo, ko se niti ni poskušal preboj, ampak ko je skušal mladinska organizacija izvesti neko blago kritiko. Ne, to se je zelo drastično končalo. Ne. Takrat, ko so me aretirali, sem sicer kandidiral za predsednika, ampak kot izven, ne. Takrat se je zbrala skupina študentov iz Ljubljanske in Mariborske univerze in so iskali nekoga, ki bi malo provociral, oziroma ki bi šel v kandidaturo za predsednika mladinske organizacije z programom za stranko. Ne. In smo napisali program, ki se je imenoval Boj za oblast. Ne. In smo napisali, da se je doslej v Sloveniji vedno vsakega, ki je kaj kritiziral sistem, obtožilo, da mu v bistvu ne gre za stvar, ampak da se bori za oblast. Ne. In pa smo napisali, ja, to je res, ne. Borimo se za oblast, zakaj bi bila rezervirana samo za nekatere. Ne. In na to pač nekako ni bilo odgovora, ne. Nisem imel odgovora na to. Zdelo se mi je to izjemno predrzno, no, in to je bil verjetno tudi eden od razlogov za aretacijo. Se potem, ko sem bil v zaporu, ne, so potekale volitve in so izvolili drugega moje odsotnosti.